Ravno v tem tednu, od 1. do 5. decembra 2008, potekajo na v glavnem prav vseh univerzah hkrati, tako da učitelji organizirajo filmske večere, literarne večere, prevajalske delavnice. Nekako projekt se je začel odvijati že spomladi, ko so začeli na študenti učitelji brati knjige. Kot se imenuje projekt slovenske literature na filmu, moram povedati, da gre za filme, ki so bili posneti po literarnih predlogah. Sedaj pa organizirajo projekcije v tem tednu. Morda še to, da imamo več sodelujočih inštitucij v projektu, in sicer je to Filmski sklad Republike Slovenije, ki je priskrbel filme, potem je to Ministrstvo za kulturo, ki je prispevalo nekaj finančnih sredstev, in pa seveda vse tuje univerze, kjer so lektorati, ki so gostiteljice slovenščine, in pa tudi Radio Televizija Slovenije, ki je donirala enega od filmov. Sodeluje pa tudi nekako pri promociji svojimi dopisništvi po svetu. Torej, študenti in gostje na filmskih večerih po svetu si bodo ogledali Zvenenje v glavi, posneto po knjigi Draga Jančarja, potem je roman Petelini zajtrk, po katerem je bil posnet tudi istoimenski uspešen film, in pa film Sladke sanje Saša Podgorška ter dokumentarni film Letos nov v Primožu Trubarju.